sem prišel nazaj na Hypixel, ker imam za vas še en video oziroma še en minigame. Sliši se pa TNT tank oziroma kukor ti loviš, ki tak, a se ne vem. Ja, še nikoli nisem igral te igre, nikoli niti na nobenem drugem serverju, tako da ja, res me zanima, kako bo šlo. Tako da, jaz bom kar skočil v igro in se vidimo tam. Evo, igra se bo pomalo začela pri tej igri, ker še nikoli nisem igral, ne vem točno, zakaj se gre. Vem, da je kukor nekdo ima TNT in ga poskuša prenesti na drugega ali nekaj takega. Tako da ja, bomo videli. Wow, ok, tukaj smo na mapi. In zdi se mi, da tisti, ki ima na glavi TNT, tisti kakor lovi, ja, nekaj takega, kusno gor. Zakaj se to uporabi? Ne vem. Ok, tisti, ki ima tu, tisti pač kakor lovi. Torej, tisti, ki imajo TNT, so, ja, nevarni. Ok. Ne, ne, ne. Kako? A ja, lahko se tudi tepeš. Nisem vedel. Ne, ne, kako? Shit. Ok. Oj. Ja, in ko ste čas? Ok, gledajte, oprostite, ampak... Pač se malo pred zaposlenim gledam, kdo je, ima TNT in tu. Ok. Zakaj, zakaj se tepamo? Zakaj je tepamo? Oj. Koliko TNT je tukaj? Oj. Enekle. Bežim. Oj. Ok. Bomo vsaj malo naredili to bolj zabavno. Če sem želel nič uskakali, imam tisto. Oj. Ok, bežim. Bežen je več. Ja. Wow. To se v bistvu zdi, kakor precepovski plac. Ma dejte, no, resno ljudje. Lepo vas prosim. Bom pa jaz tega. Eko, šeč. Oj, kletanete, tip, ali ženska, se ne vem. Ok, bežim. Oj. Ok, kam ne se skrijam? Oj. Nikamor. O ne, mali bo prišli tudi mimo. Meni samo čakam. Ok. Kam bom lahko, kam bom lahko? Oj. Dosti jih je razneslo. Oj. Ok. Ok, drugo ste? Ok, ene par ljudi imate na tem videu tam. Ok, še priznali smo se. Ok. Jaz takaj, jaz vam samo tukaj skrivil in upam, da vam ne vem videli. Ker se mi zdi, kakor da na teh videu plezijo čisto vsi in ne vem. Kaj je? Kaj je tudi to? Ja. Tudi tudi to. Oj. O ne. Oj, vredno je vsak videl tukaj. Oj. Koliko se jih je razneslo. Ok. Jaz imam TNT. Kam je ga dam? Ok. Kompas, kažete? Ha! Pa te imam. Tedi sem. Oj, zdaj pa jaz bežem.
Ne. Ti si i. Ok, bëjmë, bëjmë. Oj, oj. Oj, oj. Vërjet në ti këzamano. Hop, hop, okej. Okay. Shka që më shpret, më shpret, më shpret. Ka nga rëzneshu? Do. Okej. Kër duke se më skrivo? Ja. Të në peto. Tu je në peto. Ta i se këtë shme nga runda. Aha. Okej. Oj, oj. Oh, kako blizu. Kako blizu je to. Okej, šel sem se. O, ne, ne, že spet. Oh, je tu naj nekoga. Ja, na tej gori so. Se vidi. Joj, hitu. Kam ne grem? Oh, ne, no. Nis. Kdorkoli. Ne. Ah, škoda. Ok, sem bil, kaj sem bil. Ja, sem tukaj na mestu. Wow, zelo dobra igra. No, jaz bom. Aha. O, kaj? A ja. No, jaz bom šel kar še eno. In ja, tako da me igra se bo malo začela. Zanima me, če se bom lahko odrezal boljše kot prej. Čeprav prej se nisem odrezal ravno slabo, ja, več kot polovico igro sem zdržal. Mislim, da kar kako tretjino ali kaj takega. Ampak ja, čas je, da se odpravimo dalje. Ok, zdaj pa, ker sem še sanjal, ne? Ta mapa se zdi majhna. Kaj je tu? Okej. Oj, tam je, tam, tam. Ne. Please. Ne. Nočem biti tam, tam. Oj, ne. Oj, oj. Gremo, gremo, hitro. Hitro, teči, teči, teči. To, to. V zadnjem trenutku. Kaj se čemu zadrževati tukaj? Oj, prihaja. Gremo. Moj si, moj si. Hitro, to. Gremo tukaj. Hitro. Okej, da vidimo zdaj pa. Kdo nam bo prišel najbližje. Tukaj se moramo zelo skrivati. 8 sekund. Okej, dosti ljudi je tam. Okej. Dosti jih je. Dobro, da je tako še boljš. Okej. Beijo, computer. Tukaj niti ne bom poskusil. Ne. Gledajte, kakor džungla. Zanima me, če kaj lahko plezeš kot dokler.
Super. Ampak kim, kako in kako? Wow, fine. Ne, moje mesto. Moje mesto. Okay. Gdje sam napravio najdu? Tako, tu si restoran je zvajena mjesta. To je zbačun. Pa kaj? Se nam ću otkle. Naslednja igra bude da mogu je u dve minuta. To je inja. Nice. A tukaj? Que turno é da noite da noite? Que é? Que é? Oh, né? Uau! Visto das nefas, é isso que eu creio. Nesta no mesto. Yep. Ok, o rei, o rei. Bolje ko noč. Tukaj se pa še lepo malo ponovili. Ja. In se mi zdi, da bi bilo tudi to. Hvala vsem za gledanje. In se vidimo naslednjič.